Joco Žnidaršič, fotografski vrhunci. Joco Žnidaršič, eminentni fotoreporter in dolgoletni urednik fotografije pri časopisu Delo, je bil prvi slovenski fotoreporter, ki se je povzpel do najvišjih slovenskih, jugoslovanskih in mednarodnih nagrad na področjih reportažne in umetniške fotografije. Leta 1972 je bil prvi, ki je na jugoslovanskih fotografskih razstavah prejel vse prve nagrade. Leta 1977 je bil prvi slovenski fotoreporter med Prešernovimi nagrajenci in med nagrajenci World Press Photo. Njegovo delo sta nagradila dva predsednika Republike Slovenije. Spominska fotografska razstava pred pročeljem Cekinovega gradu, kjer domuje Muzej novejše in sodobne zgodovine Slovenije, obsega pet sklopov. Portret, Francka kozjanska deklica, Živinski vagoni, Reševanje konja pod Triglavom in Slovenija. Portret. Portretne fotografije Joca Žnidaršiča so bile med prvimi nagrajenimi na razstavah v nekdanji Jugoslaviji. Fotografija izčrpanega in pri spustu poškodovanega alpinista Janka Ažmana v gorovju Hindukuš v Pakistanu, kjer je z Zvonetom Koflerjem dosegel vrh Istoronala, je nastala po večdnevnem reševanju junija 1971 v trenutku vrnitve v bazni tabor. Je del serije portretov, za katero je leta 1972 prejel prvo nagrado na razstavi Press Photo U72 v Beogradu. Fotografijo žensk z jerbasom na glavi, ki je nastala leta 1960 v Karlovcu, je poimenoval kariatide, po ženskih kipih kot podpornih stebrih. Zanjo je leta 1972 na zvezni razstavi umetniške fotografije v Zagrebu prejel prvo nagrado. Francka, kozjanska deklica. Fotografije deklice Francke so bile med tistimi, ki so ga v življenju najbolj presunile. Vzljubil jo je in jo je v spominih rad imenoval Moja Francka. Francka Gril je bila januarja 1970 petletna deklica iz Straške Gorce na robu Kozjanskega. V odročni, slamokriti hiši je živela z 68-letnim zgaranim očetom. Ko je bilo dve leti, je umrla mama Marija. Pozabljene, obnemogle in v bedi živeče ljudi je Joco upodobil s fotografijami, Željko Kozinc pa jih je naslikal z besedami. Našla sta življenje, ki se je iskrilo v Franckinih očeh. V reviji Tovariš je nastala ena njunih najodmevnejših fotoreportaž, zaradi katere je bilo na Kozjansko prepeljanih 10 kamionov življenjskih potrebščin. Dekličine oči pa so med bralci izzvale sočutje, zaradi katerega so se oglašali ljudje željni dekličine posvojitve. Po očetovi smrti je Francka našla nov dom pri sorodnikih v Beogradu, kjer jo je Joco obiskal 20 let po nastanku prvih fotografij. Živinski vagoni. Fotografije, ki so med Prešernove nagrajence prvič v slovenski zgodovini ponesle fotografa. Leta 1977 se je kot prvi slovenski fotograf uvrstil med nagrajence Prešernovega sklada z utemeljitvijo. Za reportažno fotografijo Joca Žnidaršiča moremo reči, da je fotografsko oblikovna, hkrati pa prizadeto izpovedna. Naj gre za figuro, krajino, arhitekturo ali portret, njegova fotografija je bistveno pripomogla, da se je dvignila likovna raven dnevnega in revijalnega tiska. Z delom, ki je namenjeno množicam, je čutiti v njegovem spopadu z neprijetnostmi današnje resničnosti izrazito angažiranost. Tako se nam tudi v osebno-izpovednem ciklu Živinski vagoni razodeva kot prizadet glasnik človečnosti. Nagrada je pomenila prvi prodor reportažnih fotografij na področje umetnosti, poklon reportažnim fotografijam in posebej fotoreportaži o izmučeni živini v vagonih, hlepeči po zraku in vodi.
Nastala je na železniškem mejnem prehodu v Novi Gorici, septembra 1972, v času stavke italijanskih železničarjev in nekaj dnevnega čakanja na nadaljni transport v Italijo. Reševanje konja pod Triglavom. Fotografije, ki so nagrado World Press Photo prvič v zgodovini prinesle v Slovenijo. Leta 1977 je v Van Goghovi galeriji v Amsterdamu kot prvi slovenski fotograf prejel tretjo nagrado World Press Photo. Na prestižnem tekmovanju za najboljše reportažne fotografije je sodelovalo 572 fotoreporterjev iz 45 držav. Žirijo je v kategorijah narava in fotosekvence prepričal z zaporedjem dramatičnih fotografij natovorjenega konja, ki je v zasneženem Triglavskem pogorju drsel proti prepadu, in vodnika, ki je zdrsu prepad preprečil. Nastale so 1. januarja 1976. Natovorjeni konji so bili edini, ki so tedaj oskrbovali planinske koče v Visokogorju. Fotografsko pripoved je poimenoval Na zasneženem pobočju. Skoraj 40 letja je bil Joco Žnidršič edini slovenski prejemnik te mednarodne nagrade. Slovenija. V fotoreporterski karieri se je proslavil tudi kot avtor in urednik impresivnih fotomonografij o Sloveniji. Z njimi je lepote dežele ponašal tudi v svet. Vrhunec je pomenilo tudi njegovo delo v času utiranja poti do samostojne Slovenije. V ključnem trenutku se mu je porodila zamisel o postavitvi zastave na Triglavu. Njegove fotografije z dne 12. junija 1991, ko je v pričakovanju rojstva samostojne in neodvisne Slovenije na Triglavu zaplapolala slovenska narodna zastava, so ponarodele. Prvo državno odlikovanje je prejel oktobra 2009 od tedanjega predsednika dr. Danila Tirka. Za življenjsko delo na fotografskem področju in za velik prispevek pri prepoznavnosti Slovenije je prejel zlati red za zasluge. Drugo državno odlikovanje je prejel junija 2017 od tedanjega predsednika Boruta Pahorja. V skupini snovalcev in ustvarjalcev znamenite oglaševalske akcije Slovenija moja dežela, ki je pomembno prispevala tudi k krepitvi slovenske narodne zavesti, je prejel red za zasluge. Joco Žnidršič je s fotografskimi vrhunci in življenjsko predanostjo fotografiji zapustil izjemen zgodovinski fotografski opus.